času med letom, ko ne praznujemo Božiča, Velike noči, drugih praznikov, ali se ne pripravljamo na Božič in Veliko noč uporabljamo v cerkvi zeleno barvo. To je barva teh mašnih plaščev, ki jih hranimo tu v župniji v Avtovas, baročnih plaščev, to je še ta stari kroj, ki so lepo okrašeni, lepo tudi hranjeni, okrašeni s rožami in rastlinjem, nasredje pa Kristusov monogram IHS, Jezus homini salvator, Jezus človekov odrešenik, ali po grško IES, kar pomeni Jezus, prve tri črke njegovega imena. In so pa tu tudi lepi okraski in to vidimo na podlagi tudi trnjevo krono, iz katere potem rastejo rastlinje, se pravi kot iz Jezusovega trpljenja. Torej prihajajo milosti in življenje za nas, njegove učence. Ti plašči imajo seveda tudi štolo, to je ta trak, ki ga nosi duhovnik okrog vratu in sicer ne kar po vrhu, kar vidimo včasih v kakšnem filmu, da imajo kakšnega igralca, ki se vleče v duhovnika in nosi ta trak po vrhu, to je torej narobe. Ne? Ta trak se ali štola nosi spodaj pod plaščem. In sicer tako, da vidimo pri tem plašču, da ga takole zveže in prekriža. Štola mora biti pod takim plaščem prekrižana. Pod tistim sodobnim gotskim je kar spuščena, pod takim baročnim pa mora biti štola prekrižana, tako da se niti ne vidi spodaj, samo zgore se vidi ob robu ovratnika, odprtine za glavo. Tudi ta drugi plašč je lepo okrašen s takimi rastlinskimi okraski in tudi na hrbtu ima Kristusov monogram in ta rdeča oziroma zlata obroba. Oblikuje znamenje križa. To so zeleni mašni plašči, ki jih uporabljamo še v tem času pred začetkom adventa, ko potem uporabljamo vijolične in o praznikih, spodovih praznikih, marinih pa uporabljamo bele ali zlate.